Van Gogh je sigurno imel ta placebo, ne, teh silnic poteze Čopiča, ki so mu tudi narekovale doživljanje motiva, ne. In podobno smo tudi na začetku poskušali s tole skoraj slikarsko lopatico iskati te tokove, ne. Če lepo speljemo tole prsni koš v roko in se potem vrnemo na nogo, bo to lep dosežek. Skrajni čas je, da naredimo tudi en premik naprej na sami glavi, na obrazu. Da ne bojo to samo prazne besede, kako je treba povezati celoto in detajl. Bomo zdaj še na glavi skušali najti to strukturo. Najprej moramo pa kip relativno povečati. Vzel sem zelo ostro orodje, s katerim bom lahko razmišljal na majhni skali. Tale S-linija se nam bo takole pojavila. Ustnice grejo ven. Tole nam nakazuje. Izhajamo že iz obstoječih tokov, recimo iz te spirale ušesa, ki smo jo povezali s to medenico, če se spomnite iz začetnih videov. Tole S-linijo, s katero smo povezali tole maso, iz katere bo nastala kitara. Potem se to prenese prsni koš, ki poveže roko. In potem nastane še tukaj ena tale krožna spirala pri ušesu. Se pravi, imamo neko analogijo med tem in tem že v tej fazi, ne. In v tem je čar tega pristopa, ne. Se pravi, ta uho je že nekako integriran v celoto. Zdaj pa iz tega potem izhaja vse, ne. Konec koncev uho in glasbenik je nekaj, kar gre skupaj, ne. Se pravi, po eni strani on sprejema svet skozi uho, oziroma svoj ustvarjalni svet, no. In potem gre to ven, ne. In vse oblike obraza moramo na neki način speljati v uho, ne. Usta treba speljati v uho, ne. Tole obris, vse treba poskusimo speljati v uho, ne. Najbolje na začetku, najboljše je, da izpostavimo neke potencialne silnice, ne, ki izhajajo iz ušesa, ja.
ušesa gre tale linija. In vse je na ta način. Čeljust lahko zaključimo tukaj. Ampak vse je to povezano z ušesom. In tudi tole je očala povezano z ušesom. Nekakšna uho je kot neko očišče perspektive, recimo. No, in potem se nam tudi že tole mišica obračalke glave se nam tudi že nekako poveže z ušesom, čeprav izhaja izza ušesa. Tako. No, potem pa ta od zadaj je pa že lepo povezano, že itak se tole lepo spelje v naši sedlasti obliki, ne. Tukaj nastane nekaj gob. Nastane spet ta troglasta oblika. Tudi to je forma trobente, ne, samo nekako zložena. Ko se bo on pokril s tem hoodijem, ne, bo nekako šel v inštrument, ne. To sem malo poudaril te Van Gogovske črte. Vse mora pa tudi rezonirati z trupom kitare, ne. To je rezonančni trup, ne. In da sem vas izključil iz kadra. Rezonančni trup, linija rezonančnega trupa mora rezonirati s temi gubami obleke, ne. Drugače kompozicija nima nobenega smisla, ne. Nekako se že vzpostavlja neka logika, ne. Kako bomo tole uho povezali z ostalimi. Tudi nos je že pregovorno oziroma humorno trobenta, ne. Se pravi, neka analogija se mora vzpostaviti med nosom in ušesom. Uho, v bistvu uho sprejema zvoke, nos jih pa oddaja, recimo. Tole je več ali manj rešeno. Tukajle bomo tudi naredili en tak srednjeveški način las, ne. Se pravi, kot simpatično zmodelirajo levjo grivo oziroma iz tega lesoreza izhajajo zelo simpatične stilizacije las, ne, ki so zelo geometrijske, obenem pa zelo žive. Mogoče se bomo malo inspirirali pri Tilmanu Riemenschneiderju, ampak kot pravim, vsaka oblika na skulpturi zahteva tudi svoj čas, kdaj se naredi, ne. Ko bo tale glina bolj trda, se pravi, bolj dobila karakter lesa, bo tudi forma prišla bolj naravno, ne. Zaenkrat vemo, da bo šlo za neke
neke spiralne oblike različnih velikosti. Ker nima nobenega smisla, da tukaj delamo neko sodobno frizuro. Čeprav ni izključeno, da se ne bomo tudi pri tem inspirirali, pri kakšni sodobni osebi. Tukaj imamo spet to širjenje, oženje, tole pride do kompresije, tukaj se spet razširi. Tako da imamo zdaj neki princip, zdaj pa to treba samo še spraviti v prava razmerja in spet smo korak naprej.